Ti je sad da počepuje spremljuš spav, krompirček, dva. Deluje. Kje dost? Ne? Odočeljeno, da nas kvaliteta spanja pa boljša, pa daljša morda. Morda so 20 minut, ampak tu je bilo stabilno. Pa kar precej v redu. Tako da s tem boš delal zdaj. Tu mislim, da boš še povečal produktivnost čez dan na tak način. Tako da bomo to naredili. No, spančka. Ekstra. Ne je bilo 5 ur pa pol spanca, sem da je bilo vsaj 5 ur pa pol spanca. Ponavad je 5 ur ležanja.
Piki, ko boš, me pa pokliči. Adijo. Oni, te stvari je ena stvar, druga stvar je pa. Ja, zgleda, da ljudje iz Novega mesta razmetujejo tam dan od tu, če me ne bi tega dejal gor nekje. Toliko na tem denarja, kot še nikoli. Kaj pa ti tukaj delaš? Zakaj pa to vprašaš? Ja, zato si zelo zgodna pri tem. Pa nisi mi povedala, predvsem sem... Da že v božnih tam. Ja, pa nisi mi povedala, rekla mi... Ne vem, pa si prišla peš, ali kaj? Ne. Majda je šla gor v zidanče. A ja. Zdaj sem pa res neko kapo tudi, da vam stan gor. Bilo je tako kot mama, ampak. Je da mama. Ja, kako, če ste se bili zdaj stavili na telefon, ki govorili. Ja. Kako mama, kako pa?
Jaz sem pa imel včeraj spet še dva krpečka, sem si jo popredil, sem šel spal in pomagal. Če si ti dobro spal, nisi. Ja, si kaj boljš?
zdaj tam v Ameriki naredijo nekaj boljše od tega. Veš? Kako pa tam ne? Tako tam pa tako naredijo, da to narežejo na kocke. Na take vejhne kocke, kot ko jih skuhamo. Pada je pa noter v tole not. V rolu to stvar naredijo. In pokazal en recept moj. In to pol pa poškropijo z raznimi pizdarijami gor še dodatno. Razne dodatke da je gor. Kako tako poškropiš? Papriku posipaš? Ja, ne vem s čim. Na konc, ne? Ja, tako je. Imaš na brožni. Ja, če imaš, ne vem, sveža ali nekaj. Ne, se sveža ne moreš posipat za papriko še imaš tako, da je sveža in čašna svinarija stara. To mora biti sveže. Ja, vedno. Kaj? Dobro, dobro. Ne razumem, kaj praviš. Se tudi jaz ne.
Škoda, deli za Škoda, Škoda Super, ki je NMNA168. That's supposed to belong to... I need to think about, but it was really humiliating, because Ogulin, director Novo Mesto Police, rated me as mentally retarded individual. And I don't know, they didn't want to put me in any car anymore because I was mentally retarded. I was a disgrace for the police to have me inside, especially in their personal cars. And so I don't know whose car this is, but he was the one who would still allow me to sit next to him and drive with him, whatever. Namestnik policije, maybe somebody, police director, substitute, something like that. Like, it's gotta be like right at the top, but you know, we're gonna find out. Jaz sem se pa oglasil tukaj zaradi postopka, katerega sem imel. Tukaj sem se imel zglasiti ob 9:25. In smo naredili en zapisnik v vezi z prijavo, katero sem naredil. Julija 19. mislim, da je bilo. Tri mesece pa pol pred tem. Sicer sem se že srečal z gospodom Andrejem Štefaničem predhodno, ne? Se pravi, sem to bom povedal, to je bilo julija 19.2024. In sodelovanje z gospodom Štefaničem je bilo veliko bolj produktivno. S tem, da na zadnjem srečanju z gospodom Štefaničom in gospodom Napečnikom, ki je sektor za pritožbe zoper policijo, za prisotnost gospe Mojce Gosenca Kreva, je pa postalo očitno, da gre za en drugačen vrste postopek. Očitno spet proti meni, zato sem tukaj, zato da bi ovadil kazensko gospoda Napečnika in gospoda Andreja. Lepo prosim, če mi lahko dodelite kako za pomoč. Hvala.
Dobar dan.
iskreno, tako je nazaj, hvala. Papirja, prosim, da sem... Gdje ima ta avto? Gdje ga imate? Pa što je sve da? Ne bih ga fene pokazio. Hvala lijepo, hvala. Zvečak sam pustio doma, sam izlegao u automobilu, pa ga nisam ponesio. Super, loša, hvala.
Dobar dan.
Yeah. Med samim postopkom, moje zasite tukaj na policijski postaji,
pri katerem je prišlo do, bom rekel, psihološkega in fizičnega omejevanja pravice posameznika do pritožbe oziroma izvedbe od strani samih policajev, tukaj sem prišel po navodilo, kakšno, s kom se sreča, kako in tako naprej, da bi to, da bi ta postopek uvedel. Nekaj sem se ob pritožbi na to zadevo, oziroma nadaljevanju primarne zglasitve tukaj na policijski postaji, se pravi za namenom uvedbe pritožbe proti direktorju Jušiću in policijski postaji, srečal z gospodom Andrejem Štefaničem, ki je v bistvu ob našem prvem srečanju imel veliko več stika z realnostjo, kot kar je potem iz tega stekla tukaj. Se z nobeno stvarjo vsi tukaj ne moram strinjati. Spopolnimo nobeno. Gospod se zdi, da se sploh ni video posnetko ugledal. Jaz sem zahteval video posnete na najnem srečanju, tudi gospodu Štefaniču, ni bilo samo junija 21, ko sem se tukaj izglasil od obeh policistov, ki sem takoj zahteval posnetek incidenta v avli, ampak tudi julija 19, ko sem se srečal z gospodom Štefaničem, prosim, če izključite telefon. Ja, tako da hvala vam. Ni, nič hudega. Se pravi, da ni naredil svojega dela, niti med julijem 19, se pravi med najnim srečanjem, med Štefaničem, po tistem, kar se pritožil dvem policistom, zahteval in videl posnetek, ni naredil ničesar v vezi video posnetkom, s tem, da je zatrdil, da jih je izvedel. Tukaj piše, da je naredil, poročilo je naredil na videoposnetke. Videoposnetki pa zdravno s njim ima nobene veze. Kako vam je? Prosim? Da, jaz seveda lahko prosim skupirajte si. Zato sem tukaj, seveda. Od julija 19. 2024 do oktobra 25. 2024 imenilo 98 dni. Se pravi, 98 dni gospod ni naredil ničesar v vezi moje pritožbe, katero sem izvedel z njim. S tem, da najna prva pritožba, katero sem izvedel. Je tukaj sem omenil predhodno, da je zelo dobro narejena. Ker mi je gospod nekako je sodeloval z mano, smo sicer je veliko ur bilo, da smo bili tukaj, mislim, da smo bila 4 ure, mislim, da gospod je bil tukaj prisotni tukaj, gospod Zupanc. Prosim? S gospodom Čajnikom. No, ja mislim, z gospodom Črnilov ste bi potrebila pa druge zadeva. To je bil pa tist deset za voj državi vas. Je, hvala vam. S tem, da prvi postopek, hočem razglasiti z gospodom Štefaničem, je bil produktiven, bi jaz rekel. Drug postopek je pa ena vrsta postopek, ki nobene veze z realnostjo je imel. Gospod piše, mislim, mnenje, katera si ustvaril na podlagi srečanja z policisti. Tu je, mislim, to tako, pa tisto, katero je on mene opisal tukaj, češ, ko sem jaz sedel pred gospod Mojco, do Senica, je mene opisal kot nekakšnega šizofrenika, s tem, da se je gospod Štefanič srečeval v naši hiši med postopkom MT Ultra z psihijatrinjo Šešljevo in drugimi psihijatri, z vsemi psihijatri, ki so bili v tej zadevi noter. Same policiste je pa opisal iz enega stališča, tega, ko bi
bral to nekdo, ena tretja oseba iz enega razreda ali stališča, kot da so to nekakšni goniki, kot da so to nekakšni ljudje, ki so verodostojni. Se pravi, njih je opisal na način opisovanja kot verodostojne, meni je napisal pa kot enega zmešanca. Ti se vidi iz tega. Ker predhodno si je naredil sam svoj vtis, s tem, da si srečal z policisti, med samim postopom se pa srečal z mano in ko se tu pogleda, ker podatke predhodnih izjav policistov in svojega vtisa, kateri si imel po ogledu kamere, oziroma video zapise, video posnetka, je samo prenesel na tisto srečanje, se pravi na zapisek našega srečanja, tukaj, ki smo ga imeli 25. pred 4 dnevi, v petek. To zadeva, če nekdo gleda, če to zadeva nekdo obravnava, vsem, da je gospod Štefanič poudaril in ostaja na temu, da se v vaših prostorih ne smije snemati in tako naprej. Med samim postopkom MPI Ultra pa vaša policijska postaja na temu, da bo takšen postopek gospod Štefanič z gospodom Napečnikom zvedel, zato da bo dobil od mene celo audio posnetek, na kar bo uvedel proti meni kazenski postopek. Se pravi, gremo nazaj v tisto leto 2007. Jasno nakazuje, zakaj se gre, če se je gre. To nima nobene veze z realnostjo. Poleg tega bom tudi omenil, gospod Napečnik si je dovolil, da me je prekinil, ni dovoljeval, da bi unesel oziroma popravljal mi je v smislu, da ne bi jaz smel pravice posegati v stvari, ki so za mene odločilnega pomena, tiste primarne stvari, za kateri sem se tukaj oglasil, so bile stvari, ki jih niso zanimale. Se pravi, tista primarna stvar, zaradi katere sem se jaz tukaj oglasil, ni zanimala nič. Njih so zdaj zanimale druge stvari, s tem, da so jih popolnoma obrnili in tudi izzivali. Izzivali so tukaj noter. Predhodno se gospod Napenčnik in gospod Štefanič tukaj v tej sobi izvajala tudi fizično nasilje. Gospod Napenčnik je bil tisti, ki se je hotel tukaj z mano fizično prerivati v tej sobi in tudi opogumil. Potem pa sta izzivala na isti način, kot je potekalo tole zasliševanje, tudi oziroma ne zasliševanje, ampak pomiritveni postopek. Značilom, kaj bom povedal in prekinjala me nekaj naprej. Gospod Štefanič je dovolil med postopkom MPI Ultra tudi norčevanje iz zastrupljanja, katerega je izvaja vaša policija, s tem, da je tako na našem zaslišanju, ki je potekalo v petek, da je tako razgledil preboljše. In to nam je po njegovih besedah pomenilo, da se jaz debelim, gospod pa hujša. To je zatrjeval med MPU. Se pravi, da je ta gospod izzivo, se pravi, da je ta gospod zaradi zastrupenja, katerega so njegovi kolegi delali, se je ta gospod dovolil celo takšno vrsto obnašanje pred mano tukaj s tem, da sem sprašal. Zadeva je zelo zavlečena in gre v isto skrajnost kot tista, ki se je zgodila tukaj leta 2007. Se pravi, prepoved video posnetka in popolna laž iz postopka, oziroma audio, mojega audio posnetka, da bi gledal na internet ljudem, in nekakšna popolnoma, ker se je gospodom tako zelo modilo, gospode so bili v taki sili, da se ta zadeva ni mogla napisati smiselno, ker se gre moje izjave. Predhodno sem pa omenil, da gospod Štefanič si je sam postavil mnenje in kako se tem reče report, ne vem, kako se reče to, zapisnik od svojih kolegov in od
Video posnetek tebi je smiselno pravice videti ali karkoli. Jaz se zdaj s tem ne morem strinjati. Gospod Napenčnik, gospod Štefanič, gospoda Štefaniča ni zanimalo nič o mojem očetu, 92-letnem starem očetu, ki leži tam na pojsti. Nič ga ni zanimalo od stvari, zaradi katerih sem tukaj prišel z Vasice, oziroma iskati vašo pomoč. Nobena stvar ga ni zanimala. Mimo grede, gospodična tukaj prišla tukaj, ki je imela rumenga, ki ima rumenga svejata, ne? Tukaj pred zgradbo, ki je parkirala rumenga svejata. Mislim, da je iz Hrvaške, iz tam proti obali, ki greš, tu mora biti nedaleč, ki je v smeri Knina Kitalske. Škoda tukaj vzadaj, ki sta super, ki je. Pa mislim, da pripada nekomu, nekemu višjemu policistu, prvo, smo dati se kakšnemu pomočniku direktorja aplikacije. Da zdaj preidemo na bistvo. Ja. Jaz predhodnih vaših postopkov ne poznam. Ja. Iz tega, kaj vi predložite, je videti, da tukaj je zapisano, pritožnik se tako torej strinja, da bi sem pisao, pozite, da samo še za eno stvar. Ja, samo za eno stvar, če da smo. Gospod Štefanič je izjavil nek postopek NTE Ultra, sam je to izjavil. Ker predhodno sem omenil, da so bila jene njegove trebušče, ne? Ki je tukaj potekalo pred mano. Gospod Štefanič je med postopkom NTE Ultra izjavil, da edino, kar bo delal ob mojih obiskih na policiji, je pisal šizofrenijo. Ker mislim pa pod šizofrenijo, je pa oponašal gospod Pročevo, psihijatno gospod Pročevo, katero so nekateri celo, ne postopno nekaj jutra, z katero so nekateri celo imeli mnenje, da je sama šizofrenična, zaradi načina pisanja, ki mi je pa popolnoma na prve veze z realnostjo. Zdaj, da bova... Samo nekaj si sem hotel, zanočevanje iz strani gospoda Štefaniča gre s tem, da je gospod Štefanič sam omenil, da ne smem omeniti svojega očeta v zadevi med svojimi ljubiskimi na policiji, vsaj ne v začetku, zaradi tega je bil on tisti, ki je autoriziral njegovo hospitalizacijo. Vem, niste se znali z moje zadevo, kada gospod Štefanič se je vedel med NTE Ultra postopkom kot desna roka gospoda Ogrlina. Gospod Ogrlin se je pa tukaj vedel, v tem postopku je bil od moje mladosti. Kot pomočnik bivših in vseh direktorjev, je tukaj sam postal direktor policije na ovo mesto. S tem, da je tudi pokučeval, nove direktorje, tako kot je Jurčič, pomočnik direktorja in vse druge, kako na takšen način se bo ta zadeva izvedla. Zato mislim, da je tako, da je stvar pomembna iz tega vidika. Gledajte, to bi pa samo, da mi dva preidemo na bistvo. Zdaj, vi navajali ste več različnih dogodkov, koliko sem jaz razumel, se pravi iz leta 2007, je. Potem ste navajal dogodek... Zato se mi tu zelo pomembno zdi, da se te zadeve snemajo. In jaz sem tudi prosil policiste, s katerimi sem se srečeval, naj da upalo sem snemal te stvari. Ta zadeva se začela pri moji starosti 3 mesecev. Jaz mislim, da smo problem za snemanje. Jaz sem sam problem, da bi se delo na delo, oziroma ko vidi, da je tako grobi kršitev, kot je pak tukaj. Dobro, zelo grobi kršitev. Ni imela nobene veze, niti z mojim srečanjem tukaj 25. Tisto, ko je način, na katerega je tam opisano. Zdaj, moja osebnost. To je še zavrenično. Če vas sem še prav razumem. Ja, prav se navajal, se pravi dogodke, leta 2007, ja, vedel sem jih popolnoma neko znanje. Tako. Navajal sem tudi dogodke še vmes en čas in pa tale zadnji, ki imate spis, katerega imamo zdaj mi vsi tu
pred nami. Zdaj se navežava, da čisto tudi povem, tudi ne morem vedeti, tako vaših predhodnih postopkov, v kateri fazi so, ali so zaključeni ali niso, so mi nepoznani, da kar na hitro povem. Kar pa se tiče tega, vidim to, kar ste predložili, če se nanaša vse to, kar hočete povedati na tale zapisnik, kateri ste imeli 25.10. Da se z temi ugotovitvami, kot ste že v mestu bi povedal, nekaj ne strinjate. Z ničem sem strinjal. Aha, ok. Dobro, tole je v bistvu... Gospodje niso imeli časa. Gospodje niso imeli časa, gospodom se je modilo, na audio posnetku je jasno, da se je gospodom enostavno povedano modilo. Na posnetku je tudi jasno, da sta gospa dosenica, tako kot gospod Štefanič, neverbalno, vendar znakovno komunicirala med sabo, kako, na kakšen način dobro, stvari obravljala. Tako, okay. To boste zdaj opisal, bomo mi to pripeležili, pa da mi dva, se pravi, zdaj vema, o čem sem pogovarjala. Tako. Se pravi, vi ste danes zaradi tega tukaj. Če vas absolutno. Okay. Absolutno. Tule iz tega vidim, da je zapisano, pridružnik se tako torej strinja z ugotovitvami, predstavljeni na formulitvenem postopku in se strinja, da se postopek zoper svoja terapevta in roka vezla konča. Z ničemer se ne strinjam, zato sem se oglasil tu. Aha, zakaj se pa jaz strinjam vse? Ok. Se pravi... Še naprej sem podal pritožbo, kar je razvidno, zakaj je gospod to napisal. Gospod je to zadevo napisal zaradi tega, ker je hotel moj video posnetek na internetu, tako kot sem prehodno omenil, zato da bi imel nekaj, kar je isti sistem, katerega se uvedel proti meni leta 2000. Vse je identičen način. Ja, okay. Tukaj je šlo za eno pritožbo, potem celo zgubil se na senatu, potem pa kar so se prišli zglasiti v hišo za psihijatri in za psihologi. Okay, s tem, da so med en ki jutra postopko zahteval od mene, da držim iz Slovenije ali pa da bom bil vržen v psihijatrijo. To je normalno. Tukaj gre pa za isto zadevo. Okay. Gospod Štefanič ni drugega kot provociral tukaj. Okay. Jaz te zadeve se nisem upal prebrati. Prebral sem jo samo delič. Mm-hmm. Sem pa videl, da tudi to zgleda. Vemo sem pogledal. Sem vedel, da bom... Pa, okay. Zdaj se pravi... Zdaj ne bo prišal v živo. Narejeno je zato, da frustrira. Narejeno je zato, da provocira. Si sem povedal. To bo zdaj zapisano. Ja, ja. Se pravi, vse to, kar se bova zdaj pogovarjala, se nanaša na zapisnik v meritvenem postopku za dne 25.10. Yeah. Okay. Zdaj pa povejte, kaj želite v zvezi tega zdaj povedati. Ok, povedal ste že deloma. Da Štefanič se je vladil po trgupu ali kako, ali je bil tisto drug ali kako? Štefanič je bil tisto nekaj stvari. Ok, se pravi, če vam... Štefanič je imel svojo proceduro. Ja. Po postopku MP Ultra, po pranju možganov MP Ultra. Gospod Napenčnik je imel pa spet svojo proceduro. In tako se je tukaj sedel, okay. A gospodje so podali svoje, gospod Štefanič je podal svoje vidike, svoje videnje. Jaz sem probal to zadevo korektirati, ni imelo nobene, bilo je pa brez veze, zato je, ker bilo je rekovanje moje besede, prekinjenje je bilo, a celo kaj je dovoljeno, kaj ni dovoljeno in tako naprej. Šlo je tudi za neke, v bistvu neke stvari je kar ponovljenih na samem zapisniku iz tega postopka nekaj ulja. Ne pa še zdaj samo zanima, se pravi, ok, vi, če vas prav zastopim proti Štefaniču, ali kako? Ja, in gospodu Napenčniku tudi, prav tako. Aha, se pravi... Kaj želite? Se pravi, ne vem, postopek zoper ta dva ali tako. Aha, samo ok, ok, ok. No, zdaj, oziroma nadaljevanje postopka, prehodno se omenil, 25.10. Nadaljevanje postopka iz junija, se pravi.
šestega, 21. Mislim, da je bil 26. Je bil 26. Ja, to je prvi stran, da piše tam v bistvu. Malo sem pogledal to stvar. Tu pa ne, da bi se... Tu je pa bil... Zakaj? In zato, zaradi česa sem prišel tukaj na policijo, sem prišel podati postopek proti sami policiji, oziroma direktorju Juršiču. To je zadevo, katero je svočen. Jaz nočem zgubiti stik z realnostjo, zaradi tega, da sem tukaj prišel, zaradi nedela, oziroma zaradi zlorabe gospoda Šefaniča. Zlorabe... Tisto, ko ste zbrali proti direktorju, ja. Tako, kaj v tisti fazi je to že zaključeno, ni zaključeno, kaj je vse? Spok se začelo mi. Aha. Spok se začelo mi, zato sem povedal, da ta zadeva se spok začela. Jaz sem tukaj prišel položiti tožbo proti policiji, proti, ja. Preiskavo proti policiji, proti in direktorju Juršiču in, ja. In to se, se je spremenilo čisto eno drugo stvar. To se je spremenilo v en incident, ki se je potem zgodil v avli, med samim, bom rekel, srečanjem, z zmetka spremiratali dva policista. Ok, oba pa sta dva. Dobro. Ja, to mi še samo to, povedete, se pravi, ta pomenitveni postopek se pa nanaša na to, ko ste zdaj predhodno govoril, se pravi, zadevo proti... Ta pomenitveni postopek, ta pomenitveni postopek, ta pomenitveni postopek, ja. Ja, tega papirja pa nisem sabo prinesel. Ne? Ja. Ta pomiritveni postopek se ne more nanašati samo na srečanje med mano in dvemi policisti, ki gre nazaj, oziroma zdaj tudi Šefaniča. Ja? Se pač ne more nanašati na to zadevo. Na tak način je hotla policija, pa tudi zgleda notranje ministrstvo te zadeve izvesti, kada jaz tega ne dovoljujem. Ne dovoljujem tega. To ne bo in ni omejeno na dva policista, tu je bila zadeva, ki je stekla proti direktorju Jučiču, proti policisti postavi na ovo mesto in od tega odstopa ne bomo. Ne bo se od tega odstopa, ni še od tega odstopa ne bo. In vi hočete zdaj... Ne, da jaz hočem, da jaz bom. Ne da hočem, tako bo bro. Tak je zakon je ta. Tako jaz pravim, da bo, tako bo bro. Če pa tega ne morete narediti, vsekako, obstaja se, da možete, da tega ne morete narediti. Jaz tega ne izključujem. Mi morate pa to zadevo povedati, oziroma morate pa se tem seznam. Ne, gledajte, vi boste zdaj samo jasno povedal, se pravi, kaj... Ker veste, jaz sem zgubil vmes več kot 4 mesece časa. 4 mesece časa sem zgubil, dragocen. Moj 92 let star oče, kam jaz sem probleme. V bistvu se je gospod Marčelov iz nekoga, s katerim so se igrali z... ne vem niti, kako se reče... Glede, bolezni ledvic. Tu ni hec, Marčelov se z nekoga, ki ima problem z ledvicami. Tu ni zajmancija. S tem se je policija ukvarjala na postopku na nekaj uri, tako da se ljudje, ki imajo probleme z ledvicami, imajo zelo, zelo skrajšan spanec. Tukaj gre za zverinsko soočanje med mano in med vašimi policisti. Zato se gre. Gre se za svinsko zavračevanje postopka, katerega se spet uvedel. Z gospodom Štefaničem sem se tukaj srečal zaradi istih stvari leta 2018. Med letom 2018 pa med najnim srečanjem včeri, 6 let pa pol časa je poteklo. Ja, spet sem moral iz države Slovenije bežati. Spet, ja, veš se, a zdaj pa vam je za sopo, zakaj se gre. Gospod, da se zavete. Ja, se z tem zadevke poznam. Jaz težko to komentiram. Ja, rad bi samo, da se mi dobro sredotočiva, ja. V zvezi tega, kaj ste danes prinesli in kaj želite. Da to skrajšava in da to narediva temu konec. Kar pomeni, me samo zanima, kaj želite zopet ta dva policista, ko ste navedli podati. Ne? Kaj vas je zmotilo, ker ta je zapisnik v pomiritvenem postopku, jaz tudi iz vašega tega dokumenta vidim, da to je, da ste se strinili,
in da je pomiritveni postopek končan. Če bi tu pisalo, da, pomiritveni, da se s pomiritvenim postopkom ne strinjate, bi šlo to na senat v Ljubljano. Tako. Zdaj pa v tej fazi je tale pomiritveni postopek zaključen. Zdaj me pa zanima, ker tako še enkrat bom povedal, Se pravi, da so gospodje zaključili postopek, brez tega bi ne vem, ne vem, gledajte, kakaj je postopek. Da, ja. Aha. Iz tega, kar jaz tu vidim, nihče me s tem seznanjeni. Okay. Zadeva je posneta, zdaj zadeva bo šla na internet, zato da bo bila javnost seznanjena, kaj se dogaja s tem. Na vaši policijski postaji, mene nihče ni seznanil s tem in jaz sem tukaj zato, da uvedem kazenski postopek. Zdaj že mi pa veva, o kaj govoriva in o kaj vi govorite. Hvala lepa. Se pravi, z zapisnikom pomiritvenega postopka se niste strinjal, to prva zadeva, če nas prav razumel, in druga zadeva, želite... Se sem tukaj podal za pripravo. Zakaj? Kaj se kaj ne zastopim? Ne zastopim ena stvar. Kakšne vrste zapisnik pa je, ki piše, da se pritožnik strinja z ugotovitvami in predstavlja na pomerno postopku in se strinja, da se postopek zoper sojena, pecena in roka rezlja konča. Kakšen smisel pa ima? A ste tele izjave, ki sem jaz dal, sicer je popolnoma opis mene kot izjavodajalca je, kako se temu reče, disturbing, način, na katerega me je tukaj gospodična tudi opisala, je nor, ki se to povedano. A če bi jaz umrl, bi mislil, da je človek resnično napisan z raznimi psihičnimi težavami. Vendar, kaj mi je preostalo drugo, da vsem, da se strinjam, pridem domov, te stvari zabeležim, kar se dogaja in gre naprej se postopim. Nisem povedal, da sem zadevo končal, da sem zadevo v bistvu pravno zaključil. Tukaj piše, da jaz sem strinjam se, da sem jaz tukaj prišel v pohodu, mislim. Tukaj lepo piše izjava, da zadevi sem, da zadevi pomeni, da mi je predstavno zapisal, da je zelo nevjel Maja in da jaz vem, to je, mislim, naglasil sem gospodom, jasno, še dodatne stvari, do katerih je prihajalo med incidentom v avli, upam, da se je tam napisali, če pa niso, je pa tudi druga stvar. Jaz sam, ki se ne strinjal, bom povem že, istega dne, zaradi tega sem zadevo analiziral, nisem povedal, iz katere poti bi se zadevo vlogil. Med postopkom NT Ultra ne gre samo za zlorabe, ampak gre tudi za pihanje človeka na dušo, od strani policistov, če so edini, ki lahko pomagajo in da so tukaj, da pomagajo in tako naprej. Vse kakršne stvari, ne gre samo za to, če bi še samo za nasilje, da bi to enostavno stvar za narediti. Vendar ta dva gospoda sta lezla v rit. Gospod je imel spalno vrečo v Marcelizu, ki je bil parkiran tukaj na zadnji na parkingu. Mi smo v Marcelizu, ki je te gospodje so imeli se sabo, ko so hodili okoli med tem postopkom in te utre. Še tudi za druge stvari. Takrat se mora človek, ki je izpostavljen takšnemu postopku, sploh postaviti mene s kom pa. Ker je veliko ljudi, ki prvi, da so tukaj zato, da pomagajo. Da gre za pomoč. V resnici pa v večini vsaj teh primerov. Ne bomo rekel, da bo se primeriti vse. Tega ne rečem. Ker v večini primerov teh ljudi gre za manipulacije. Ja. In tako je informacija pol veli do takih podrazno in podpisov in take zadeve. Ne, ne, ok, ja, vedete, da to je zdaj skrajšala. Sočajno stvar, prosim. Ja. Po navodili gospoda Natečnika iz NK Ultra je on bil tukaj zato, da si bo še sam pogledal srečanje med mano in gospodom Štefaničem potisnil, da si bo še sam pogledal video, da bo še sam in jaz bi moral po njegovih navodilih pričakovati enega izmed teh dni pismo, v katerem naj bi se nanašale pa tudi njegove ugotovitve. In zdaj bi naj povedal, če bi me tu speremo žalne na tak način, vi prijedete te stvari gledali tukaj, kaj vi lahko gospod pričakuje od vsega tega.
Nekaj dost. Najboljš, kar mi je dal na pitnino, katero mi je gospod Napečnik dal, a je pa pač, da naj se čim prej na policijski postaji in vsi do tega, če ne bi bil problem, ne mislim. Ok, zdaj... Na tisti postopku meni ti ultra, vem, ja, tu ja. Malo... Gledajte, ok, jaz sem zapisal, se pravi, z zapisnikom pogoritvenih postopka se niste strinjali in želite podati, kar ste postopek dober Andreja Štepaniča in Tomaža Napečnika. Takšne Sem kršitve so še ena stvar, ki bo se tako rekel, itak ne veste. Veste, kaj je postopek, kjer ti je ultra? Ja, gledajte, jaz sem vam že v začetku povedal, da vaših predhodnih postopkov ne poznam. Okay. Ne morem se tudi opredeliti na zvezi tega, ker gledajte, jaz sem prvič vas vidim. Prvič ne vidite, lažete. V tem trenutku vam povedal, da lažete. V tem trenutku to ni, to, kar vi govorite, ni res. Vi ste tist, ki po postopku NT Ultra naj bi prevzel to zadevo in jo razrešil, če bom bil prijazen. Zdaj, ki ste rekli, da vi mene ne poznate, vam bom povedal, da lažete v tem trenutku uvedli kazenski postopek proti vam. Prosim, da se srečam s drugim policistom, kako želim kazenski postopek proti vam, gospod Krajšek. Vi ste me že srečal predhodno? Seveda sem se samo že povedal, da smo bili z gospodom. Jaz bom še pa samo enkrat povedal, da vas še niko ne primiral in da prvič imam v postopku, oziroma prvič imam. Vi ste mene srečal na postopku na enki jutra, a ne niste Ne. Nikar me niste predhodno srečal, potem možem postopek, ker bi to bomo sprav, ok? No, meč prečuje, da se počakal bomo to, po drug policist piše, bomo to prerezno. Hvala lepa. Tudi dal se skr stopte z mojega, da se čakal v
tukaj se po postopku MT Ultra, kar se bo tudi zgodilo, zaključuje naš postopek na novomeški policijski postaji. Po besedah gospoda Zupanca, naj ne bi bilo več nobene osebe, ki bi pomagala na policijski postaji. Zdaj pa se nahaja v prostorih tega dispečerja, kjer hodi gor dol, natančno na postopku MT Ultra. Gospod je trdil, da ni nikogar. Več na policijski postaji na ovo mesto, ki bi bil pripravljen nuditi pomoč. Ki bi mi preostal v nudenju policijske pomoči. To pomeni, da sem uničil vse, ki so mi bili pripravljeni pomagati. Dobar dan.
lahko dati svoje ime, prosim? Kako? Lahko dati svoje ime, prosim? Kupina Janko. Tako, gospod, lahko dati svoje ime, prosim? Kupina Janko, vi? Kako povedal? Niste povedal. Lahko poveste svoje ime, prosim? Gospod, mi lahko dati svoje ime?
Je. Ob vsem tem je bil vpeljan naš operativno-komunikacijski center. Okay. Zagotovil bo, da bo prišel sem na kraj drug policist, kateri bo prevzel zadevo in tako kot je bila vaša volja, boste podal, kar pač mislite, da je bilo narobe. Jaz vam zahvaljujem za pomoč. Se bo ta zadeva zgodila danes? Da, zdaj smo v vam je lažje, da pridemo do jutra, se to vprašam. Kako se vam zdi, mislim, kako imate vi časovni plan? Bomo zdaj obveščeni, pa vas bomo obveščali takoj, ko dobimo povratne informacije. Najlepša hvala vam. Hvala. Dan.
Dobar dan. The police station. The police officer is outside on the telephone just right now. I was outside. In front of the building was the one who would come next. Or either he or there will be another police officer, and that will be it for the day. So that means they're going to put the investigators. This guy is supposedly for investigation department, but he works on the terrain a lot with the police officers.
there are only two like this left for the day. That's basically him, and then there is whoever. And so what they're doing is they're just basically coming to say hi rather than to give me a photo of the officers. They prefer to do it this way, I guess. Going to the Vichy Policist, Triskovani Policist. He is posing right outside in the back of the building. It is nice. We are going exactly through MK Ultra scenario right now. They continue to enforce, they still continue to enforce MK Ultra scenario. Mislim, da se bom tukaj kar zglasil jutri, ne? Mislim, da bo boljše se jutri tukaj zglasil. Tale policijs, ki je bil zdaj le v zoni, tale gospod, ki je ven šel tukaj, ne vem njegovo ime, ne vem. Mislim, da je bil eden izmed takih policijstv, ki bi moj primer vzel, poleg še enega druzja. Poleg tega so rekli, da imajo pa tudi neke policijste, ki morajo prideti pa iz Ljubljane, oziroma Trebnjega, tam do Supe, nekaj takega, pa mislim, da je to nesmiselno, ni? Med postopkom MK Ultra je tako bilo, jaz vem, da je tako bilo. Zdaj, bi bilo morda bolj več, da jaz morda se oglasim tukaj jutri. Mislim, za mene definitivno, da to ni produktivno. Bi bilo lep, da se oglasim tukaj jutri. Ja? Pa jim boste povedal, da se jutri vidimo rajši.
Zjutraj. Ja. Bi jaz lahko še vaše stranišče uporabil, lepo prosim. Hvala. Koliko časa bi pa tudi še vzelo danes? Prosim? Ja, ampak da bi prišla pomoč, recimo tukaj srečanje z mano, da bi te bilo recimo, koliko časa bi to še vzelo? Ja. Nimate vpogleda v to, ne? Ker je ta patrulja, recimo tu, ker se gre Ljubljana, recimo, ker ste jih obvestili v te zadeve, tu oni pridejo iz Ljubljane, pa to. Pa so kaj dal, mislim, ja. Se pravi, da so se odločili, da bojo prišli iz Ljubljane. In veste, zakaj mene te zanima, da vam povem. Zaradi tega, ker poleg tega policista, ki je bil odzunaj, je bil tukaj še en gospod, oba sta trdila, da je samo še en ali drug, da lahko pomagajo, tista patrulja, ki je pa prišla iz Grosuplja, ali ne vem odkje, so pa grozili celo, da če mene vidi tukaj, da če me srečam, to pomeni, da sem že v težavah. Zaradi tega bi jaz, ne vem, kdo so taki policisti, ki se tukaj v takih priložnostih cel vozijo, bom pa tudi proti njim sprožil postopek. Jutri se vidimo. Hvala, zato sem vprašal. Hvala lepo, ja. Pa je to v redu, mislim, za vas, kako je to, kako mislim... Ampak kako pa mislim iz stališča policije, zdaj da to zgleda, je to upravičeno, je to v redu, mislim, da ne bo kakšenkoli pritis na vas ali karkoli. Ok, ali na razlike nobena ni. Nobena iz Ljubljane ni še krenil tukaj v Novo mesto. Škoda, ki je bila primena. Hvala.